Spana, že sa zbojnika ako spaj žena Uršič. Spana, Spana, da či bej, kde je pred ukrajinskega archiva Koper, to je Bojas Bajc, to je Blaštovarka, gospod Marko Ničina, so autori zbojnika, spoštovani obiskovalci. Lep dober večer, voščem vsem skupaj na nocojšnji predstavitvi zbojnika Prekomorci, s katero v parku začenjamo letošnji festival vojaške zgodovine in tudi obeležujemo današnji praznik, dan priključitve Primorske k matični domovini. Zbojnik, ki bo danes predstavljen, je neposredno povezan z istoimensko razstavo v Muzeju novejše zgodovine Slovenije. Iz dveh razlogov smo zelo veseli, da je prišlo do predstavitve zbojnika tudi tu pri nas v Pivki. Prvič, ker najdemo med okoli 12.000 prekomorci veliko število fantov in mož z našega območja. Zgodbe prekomorcev so tako zgodbe naših očetov, starih očetov, znancev. Drugi razlog pa je v tem, da je avtorica razstave in urednica zbornika Irina Uršič naša rojakinja. Irina, veseli in ponosni smo, da si se praktično po 70-ih letih s tolikšno zauzetostjo lotila sistematično odkrivati in publicirati to še premalo obdelano poglavje narodove zgodovine in da si uspelo vteti pozabi veliko pričevanj, nekatera res v zadnjem hipu, še živečih akterjev in prič takratnega dogajanja. Hvala in iskrene čestitke, tako za razstavo kot za zbor. Današnji dogodek, tale predstavitev je tudi uvod v letošnji festival vojaške zgodovine. Festival vojaške zgodovine je osrednji turistični dogodek v občini Pivka in tudi na nacionalnem nivoju, mogoče največji vojaško-zgodovinski dogodek in bi prosil gospoda župana, da nam spregovi. Prosim. Dobro večer. Tukaj skupaj. Tudi ekipi, tukaj spredi, Janko, to vsem ostalim ste se danes zbrali. Festival vojaške zgodovine, leto že osmič, je bilo kar že nekaj let se ukvarjamo s to vojaško zgodovino tukaj na Pivškem, srednje dogajanje okrog festivala. Moram reči, da z njim je kar precej dela. Predvsem ima seveda polno dela ekipa tukaj v parku vojaške zgodovine. Zdaj letos še posebej, ker imamo tako veliko investicijo v okviru parka vojaške zgodovine, ki bo pomenila pravzaprav en tak pomemben preskok, ali pa preskok na zelo pomembno pridobitev. Ampak tu moramo počakati pravzaprav, da bomo videli, kaj bo na naslednji festival vojaške zgodovine, oziroma tako, rekel, v tem času, naslednje leto, če bo vse prav, bodo te pridobitve nekako zagledale luč, oziroma imamo predalje na menu. Zdaj, danes je začetek festivala in od začetka se mrskaj pozna. Sem siguran, da bo fest. Vesel, da je Irena tukaj z nami in da bomo danes imeli en tak lušen začetek prekomorci in tako naprej, tako kot tega jaz ne bom, da boste vi ostali pol tega povedali. Tako da vsi lepo povabljeni, tudi na ostale dogodke v festivalu. Primorske matici za predstavitev zbornika o prekomorcih. Prav posebno vesela sem bila, da si dal to pobudo in se ti res lepo zahvaljujem. Zbornik je, oziroma ideja o zborniku in o razstavi, ki smo jo pripravili v Muzeju novejše zgodovine Slovenije, je rasla nekje pri gospe na moji desni strani, magistri Nadi Čavej, direktorici pokrajinskega arhiva Koper. Po leti 2012 se je obrnila na naš muzej, torej naj povem, da pokrajinski arhiv Koper hrani večino dokumentarnega gradiva, spominskega gradiva o slovenskih prekomorcih. Muzej novejše zgodovine Slovenije, ki domuje v Zagirovem gradu, Ljubljani pa večino fotografskega gradiva in tudi nekaj izjemnega dokumentarnega gradiva, ki bom tudi potem pozneje še poudarila. In zato se je obrnila na nas, če bomo v letu 2013, ko smo obeleževali 70 let po letu 1943, ko se je
zgodilo kar nekaj zelo pomembnih dogodkov za slovensko novejšo zgodovino, obeležili oziroma posvetili prekomorcem. Naletela je na Plodnaka, v muzeju sva bili takoj za to, jaz in seveda naša direktorica, doktorica Kaja Širo, tudi sama Primorka. V zelo kratkem času, bom rekla, en mesec po mojem prihodu z porodniškega dopusta, je bilo potrebno pripraviti zelo točen projekt razstave in tudi zbornika. In zelo sem vesela, da je predprejšnja vlada, konec leta 2012, potrdila celotno torej finančno podporo za razstavo pri prekomorcih in tudi založništvo oziroma torej podprla izdajo zbornika. Razstava je potem nastala lani junija in zdaj trenutno razstavuje v Pokrajinskem arhivu Koper in se bo potem tudi naprej selila po Primorski. Dolgo časa je bila zgodovina prekomorcev ali obravnava prekomorcev potisnjena v ozadje. Prvo knjigo dobimo še leta 1965, izhaja potem do 80-ih let. In potem se pravzaprav med zgodovinarji tudi še danes zelo malo, ali pa ja, zelo malo se pogovarja torej, prav s temi temami o prekomorcih specifičnimi, ja, ki zadevajo, ampak o prekomorcih pa pravzaprav ne. Med prekomorci je bilo 1300, okoli 1400 padnih. Dokončnega seznama še vedno nimamo. Tudi v seznamu, ki smo ga objavili, smo ugotovili, da je nekaj napak in oglašali so se nam ljudje, ki so nam povedali o novih padih, o novih imenih, ki to ste sploh nismo vedeli. Jaz predlagam, da za začetek uspomin na vse padle prekomorce, ki so prav tako zaslužni, da je, Primorska postala del matice in na vse tiste, tudi prekomorce, ki so postali žrtve revolucionarnega nasilja in bili likvidirani tako med vojno kot po njej, ustanemo in jim posvetimo nekaj minut. V času, ko se Primorska po prvi svetovni vojni sploh še ni
bil velik šok. Do leta 43 je bilo potem upoklicanih na služenje italijanskega vojaškega roka 24 generacij. Števila vseh upoklicanih sploh ne bomo. Pravzaprav se s to tematiko srečujemo šele v zadnjih letih. Nimamo nobene temeljne študije, nobenega doktorata v slovenski in italijanski vojski, nobene temeljne raziskave, nekaj strokovnih člankov. Bom rekla kar ne, veliko spominskih zapisov, življenjepisov in to je tudi vse. Zelo sem hvaležna zgodovinarki Nataši Nemec z Goriškega, ki je na podlagi dolgoletnega arhivskega dela objavila seznam padlih Slovencev v italijanski vojski. Okoli 8700 jih je padlih. Po raziskavah inštituta je številka bistveno nižja, torej 1600 približno. Skratka 8700 padlih. Če samo primerjamo žrtev, ki jih je povzročil italijanski okupator med Slovenci med drugo svetovno vojno, je bilo približno 2000 manj, okoli 6400. Torej 8700 približno pa je žrtev torej Slovencev, Primorcev, ki padejo pod italijanske vojake. Pravzaprav obsuzno, torej, ki morajo braniti cilje, ekspozionistične cilje fašistične Italije. Slovenci in italijanski vojski so potem skozi drugo svetovno vojno, torej svore so se začeli srečevati že leta 1935, bistvo naprej kot ostali Slovenci. Doživeli etiopsko oziroma abesinsko vojno, potem sodelovali v španski državljanski vojni na Frankovi strani, potem zasedbi Albanije med drugo svetovno vojno. Pravzaprav se spopadali na bojiščih od severnoafriške fronte do vzhodne fronte. Bili so kot izkušeni in kot izurjeni vojaki zelo dragoceni za nadaljne vojaško udejstvovanje. In v prekomorskih brigadah, oziroma torej prišli zelo prav in bili zelo dragoceni v svojem znanju. Naslednji prispevek Sare Perini o posebnih bataljonih. Sara Perini, če jaz smo predstavim, tržaška Slovenka, doma zelo oči sicer živi in deluje v Španiji. Bila je prva in prva edina, ki je raziskovala Slovence v posebnih bataljonih. Izdala pa tudi knjigo in potem še eno knjigo skupaj z nekom, torej Branko Črnjeljem, ki je prav tako predstavil posebno bataljono. Podarila bi samo nekaj bistvenih zadev, torej že leta 40 po Italiji vstopil v vojno, začne v te posebne bataljone premeščati Slovence, ki so bili v redu vojski, jih razoroži in kot nezaupljive, tudi politično nezanesljive, predstavlja posebne bataljone. Potem se to zgodi še v času napada na Jugoslavijo aprila 1941, v letih 1942 in 1943 pa v posebne bataljone premeščajo predvsem mladoletnike 16-18 stare Primorce, zato da se doma ne bi priključili odporniškim gibanjem. Ti Slovenci posebni bataljoni, ki so bili nastanjeni predvsem v srednjih ali pa v srednjih delih Italije, so se po kapitulaciji Italije večinoma bolj ali manj uspešno vrnili domov. Iz južnih predelov pa so se potem vključevali v prekomorske brigade. Med njimi so bili številni taki, torej neizkušeni, nevešči rokovanje z orožjem, ki so potem, ko so prišli kot prekomorci na jugoslovansko bojišče, prvič sploh držali orožje v rokah. Doktorica Marta Bridžinela, tudi zamejska Slovenka, je prispevala članek o fašistični konfinaciji in internaciji. Med obema vojnama, oziroma tako bom rekla, 26. leta je Italija izdala poseben zakon o zaščiti države, po katerem je začela konfinirati prebivalce, če so storili kaznivo dejanje so pri državi ali če so samo imeli namen to storiti. In okoli 1200 Slovencev je bilo že med vojnama konfiniranih, nekateri pač ostanejo konfinacije potem v drugi vojni, se potem pridružijo prekomorcem.
Do konca leta 1943, torej med drugo svetovno vojno, ko uvede tudi internacijo, torej nek strožji nadzor, pa je pravzaprav v zaprtih okoli 20 tisoč Slovencev. Torej ne gre samo za Primorce, pač pa tudi prebivalce tako imenovane ljubljanske pokrajine, ki jo zasede Italija. Med temi internirancimi in konfinirancimi je bilo veliko zelo politično motiviranih. Že ti, ki so bili obsojeni na konfinacijo, jih je fašistična Italija obravnavala kot komuniste proti fašiste, irredentiste proti italijaniste, medtem je bilo veliko komunistov. In zlasti, ko nastaja prva prekomorska brigada, so ti zelo politično aktivni in v prekomorskih enotah in brigadah proti nekdani internirenci in konfinirenci velikokrat prevzemajo funkcije političnih komisarjev in njihovih namestnikov. Četrti članek je prispevala magistra Monika Kokar-Kočevar, moja sodelovka Muzeja novejše zgodovine Slovenije, o priseljeni mobilizaciji Slovencev v nemško vojsko 41 do 45. Monika je tudi pripravila doktorat o tej temi drugo leto, mislim, da bo ugledal vse ta. Zakaj mobilizacija pri Slovencev v nemško vojsko? Ker so bili med prekomorci tudi nekdani nemški vojaki. Njihove poti, kako so se pridružili prekomorcem, so izjemno različne. Tisti, ki so sodelovali v ki so bili poslani v Francijo, malo pred invazijo v Normandiji in v 1944. Leta in bili zajeti, so bili poslani na, torej, v Veliko Britanijo kot vojni ujetniki. Tisti, ki so bili zajeti na vzhodni fronti, so se potem večinoma priključili drugi tangovski brigadi oziroma dvema pehotnima brigadama, ki sta bili tudi tam ustanovljeni in imeli neko specifično pot. Jih nimamo kot za klasične prekomorske brigade. Mogoče bi v tem prvem delu podarila, da so se primorci, ki so se odločili, da se pridružijo prekomorskim brigadam, večinoma torej odločili z nekim navdušenjem, neko željo, da bodo domov in da bi pripomogli k osvoboditvi primorske, da bi primorska končno postala del matične domovine. Pri recimo Slovencih v nemški vojski je bilo veliko, oziroma bi rekla, tudi različnih pogledov. Če samo omenim, pri teh, ki so pravzaprav ustanovili ali pa večinoma sestavljali peto prekomorsko brigado, ime je bilo v Veliki Britaniji, torej poznamo Kobra Pravnika, ki je dejal, če hočete popraviti greh, ki so ga storili s tem, ko ste vstopili v nemško vojsko, potem je to vaša zadnja priložnost, da ga popravite in da se priključite prekomorcem. Po nekaj dneh se jih je večina odločila za to pot. Skratka, ta zgodba, kako so prestopali v prekomorske brigade, je v resnici zelo kompleksna. Potem nadaljujemo z dvema člankoma, prispevkoma, doktorja Blaža Torkarja in doktorja Goraza Vajca. Doktor Blaž Torkar je tukaj v Parkoviške zgodovine. Doktor Goraz Vajc je študij nove teorije, zdaj zaposlen, sicer torej profesor na Univerzi na Primorskem, zelo cenjen med študenti. Doktor Goraz Vajc je zagotovo avtor, ki je prispeval temeljna dela v zvezi z zahodnimi obveščevalnimi službami in drugo svetovno vojno in Slovenci, ki so pač kakorkoli z njimi sodelovali. Je avtor številnih knjig, pregledal je pač arhive, tako v Ameriki kot v Veliki Britaniji. In doktor Goraz Vajc, predvsem z ameriškimi obveščevalnimi službami, oba torej se povezujeta s to tematiko. Blaž je prispeval članek o Ivanu Rudolfu, padalcih in jugoslovanskem priljevnem gardnem bataljonu, dr. Goraz Vajc o Ivanu Marinčoku in jugoslovanskem priljevnem gardnem bataljonu. Zakaj ima dano posebno mesto? Zaradi prav posebne afriške izkušnje, bom rekla, tak slovenskih prekomorcev. Če upoštevamo, če bi brali enciklopedijo Slovenije ali pa temeljna zgodovinska
za dela, potem bi zasledili, da je bilo vseh slovenskih velkomorcev okoli 22 tisoč. Pred leti je Veljko Namorš raziskoval, torej prešteval po enotah in prišel do neke številke 12 tisoč. V tem prid samo slovenskih velkomorcev. V tem prid govori še nekaj drugih dejstev, ki mogoče potem kasneje tudi lepo povem. In če poštevamo to številko 12 tisoč, jih je pravzaprav po zaslugi delovanja Jugoslovanskega odbora iz Italije, kot bomo slišali, njegovega vidnega člana, profesora Ivana Rudolfa, ki je zbral 4500 prostovoljcev, bila pravzaprav zbrana tretjina vseh pozdrejših slovenskih prekomorcev. Skratka neka specifična pot, afriška izkušnja. Da ne bom predolga, lepo prosim za predstavitev tvoje. No, hvala lepa za besedo. Bom šel v detalje v svojem prispevku, kot je naša Irena. Moj prispevek obravnava profesora Ivana Rudolfa, tukaj imamo tudi njegovega sina Saša, tako da jaz ne bom šel zdolj v detalje o njegovem življenju. Potem se dotikam tudi padalcev in pa samega jugoslovanskega kraljevega gardnega bataljona. Rudolfu bi nakratko povedal to, da gre za pomembnega profesorja, novinarja, političnega delavca, tudi znanega urednika narodno-obrambnih časopisov in velikega primorskega protifašista. Že pred vojno, oziroma že med času prve svetovne vojne je bil zaradi svojih protiavstrijskih stališči zaprt, po vojni aktiven majstrov borec in potem z okupacijo Italije tudi veliki protifašist. Bil je eden tudi ustanoviteljev Tigrovske celice v Šempidu, kasneje leta 1929, bomo rekli, pobegnil v Jugoslavijo in kmalo tudi, ko deluje že v Jugoslaviji, se začenja ta njegova aktivnost povezovanja z britanskimi tajnimi službami. Preko teh povezav je Rudolf tudi vključen pri te prve sabotažne akcije proti silam OSI na Koroškem in tudi zaradi pregona znotraj Jugoslavije ima vedno več težav in mesec dni pred napadom na Jugoslavijo preko britanskih obveščevalnih služb tudi pobegne v tujino v Carigrad in na koncu se ustali v Palestini. Kot je bilo povedano, je bil Rudolf skupaj z Ivanom Marijo Čokom tudi eden od vidnih članov jugoslovanskega odbora iz Italije. Šlo je za odbor, katerega glavni cilj je bil priključitev Primorske k Jugoslaviji. Vso njegovo delovanje, tako politično, vojaško, moralno, propagandno je bilo usmerjeno v ta cilj. Zato se je tudi začel Rudolfov angažma zbiranja prostovoljcev za jugoslovansko vojsko, ki bi bila v nekem določenem trenutku poslana v Jugoslavijo in bi branila jugoslovanske meje oziroma bi pomogla k temu, da se rapalsko mejo premakne proti vzhodu. Zdaj, Rudolf se je takoj po začetku vojne v Jugoslaviji že prej s pomočjo britanskih oblasti in tudi jugoslovanske kraljeve vojske povezal in začel s tem procesom zbiranja vojakov. V glavnem v emigraciji je prebegnilo del jugoslovanske kraljeve vojske, v glavnem šlo je za oficirski kader, manjkalo pa je navadnih vojakov in kje dobiti vojake? S pomočjo italijanskih vojnih umetnikov jugoslovanske narodnosti. Tako da so v bistvu prvi primorci in istrski Hrvati prišli v jugoslovansko vojsko v emigraciji, ki je bila kraljeva vojska že leta 1940 in tako je bil junija leta kasneje, leta 1941, da že ustanoveni jugoslovanski kraljevi gardni bataljon. Glavno vlogo pri tem zbiranju poleg jugoslovanske kraljeve vlade je bil pa Ivan Rudolf, kot bom rekli, vojač,
kraški predstavnik jugoslovanskega odbora iz Italije. On je v glavnem hodil se vozil celo svoje, bom rekel, to odpovanje migracije po številnih etničkih taboriščih, ki so jih imeli zavezniki, in tam novačil Slovence, Hrvate za jugoslovansko vojsko v emigraciji. Na ta način je jugoslovanska vojska dobivala v bistvu vojsko, katere namen je bil potem, da se jo tudi pošle v Jugoslavijo. Kaj se je kasneje dogajalo, večina teh vojakov jugoslovanskega kraljevega bataljona je bilo primorcev in se je potem po raznih zdrahah, predvsem je bil tu problem odnos srbsko vodstvo in navadni vojak, ki je bil Slovenec, se večina teh vojakov kraljevega bataljona odloči, da preide, da podpre Tita in preide v prekomorske brigade. Prvi upor se zgodi že konec leta 43, večina vojakov potem leta 44 preide na, bomo rekli, v enote slovenskih prekomorskih brigad. Tako da je v bistvu Rudolf imel pomembno vlogo, kot je že povedala Irena, okrog 4000 do 4500 zbranih prostovoljcev je šlo v prekomorske brigade prav s pomočjo Rudolfa. V članku potem tudi omenjam še zgodbo slovenskih padalcev. Tu so bili v glavnem prekomorci, oziroma pardon, primorci, ki so se odločili, da bojo svoj doprinos po osvoboditvi domovine bomo rekli, spostavili na način, da so se priključili ameriškim in britanskim obveščevalnim službam. Te so jih izurile in kot predstavnike angloameriških misij poslali med slovenske partizane. Tako da noter v članku tudi potem omenja probleme, ki so jih imeli ti fanti med slovenskimi partizani, namreč bili so sumljivi komunističnemu vodstvu in del teh padalcev tudi konec vojne skrivnostno izgine. Glavnem bili so likvidirani prav zaradi tega svojega povezovanja z zahodnimi tajnimi službami. To bi bilo nakratko z moje strani vse. Več si lahko preberete tudi v prispevku v samem zboru. Zdaj pa, če bo jaz še tudi. Ja, zelo nakratko. Hvala za povabilo. In v bistvu hvala za vključitev v to razstavo, potem posledično tudi v tale zbornik, tematike, ki so bile do sedaj razen pri negativnih posameznikih, v bistvu niso jih povezovali z nasplošno tematiko prekomorcev. Mislim, to je mislim, bistveno sporočilo, zakaj je tudi Ilan Štorkar in Ivan Rudolf prepisal, in pa tudi padalce, pa jaz imam Marija Čop in Bosanska dvoja iz Italije, pa smo slišali tivi, ki so bili v nemški vojski mobilizirani in tako dalje. Skratka, nekaj so bile prekomorske brigade, nekaj so potem naslov pravilno prekomorci. Tisti, ki so bili izven Jugoslavije v tej drugi svetovni vojni. In v tej štobi, ko ste že slišali, kot je tudi Laš pričel s svojim kratkim predstavitvijo, je ta posebna zgodba, ki res pomembno in moramo odmeriti nekaj prostora. Namreč, bili so vojaki, prostovoljci, bili so tudi prekomorci, vsake pa svoje seveda veliko žrtvoval, vsake pa svoje tudi ima velika upanja. Tu pa so bili tudi nekateri, kot je bil Rudolf in Čok, ki so imeli velik političen načrt. Ta velik politični načrt je bil, ko ste že slišali, konkretno boj za priključitev Primorske k Jugoslaviji. To pa kako? Jugoslovanski odbor iz Italije je imel načrt, ki je bil od začetka zasedbe v bistvu postavljen in so ga skušali udejanjiti. Ustvariti, skratka, na močno vojaško enoto v emigraciji, jo izuriti, motivirati in ob pravem trenutku postati na meje, da bi silo zasedli to mejo čim bolj proti zahodu Slovenije. Obenem pa bi morali iskati tudi podporo
vse zavesti proti Nemčiji, zna, proti hitlerski in proti fašistični koalicije, podporo, da bi to zasedbo tudi priznali. Skratka, načrt je bil velik, načrt je bil zelo po svoj ambiciozen, samo z ambicioznimi načrti pač lahko nekaj dosežeš. Na to so se zadeve malo drugače obrnile med vojno. Tile vojaki, ki naj bi tvorili tole vojsko v emigraciji, ki bi jo želeli kot jugoslavijski bojni zatari poslati na meje, so se potem odločili, da gredo v prekomorske brigade, da se pridružijo v partizanskem gibanju in skratka tale del je v bistvu odpadel. Ne smemo pa pozabiti, da najprej, da je ta načrt obstajal, da je bilo strani jugoslavijskega bojnega zatarja veliko propagande v krogih zaveznikov, in pri tem sta bila Ivan Rudolf in Ivan Marija Čok glavna protagonista. Tu seveda je bila vloga tudi jugoslovanske begunske vlade, ki je del podpirali tole delovanje, deloma pa so tudi malo zavirali. Bila pa je podpora precejšnja v britanskih krogih, zlasti v krogih obveščevalnih služb, ker so z njimi že dobro sodelovali pred zasedbo in pač vedeli, da se lahko zanesejo na te primorce. To skratka je dodala vrednost, ki bi lahko rekli vse te štore, poleg drugih tudi zgodb, ki jih spoznamo, ki smo spoznali na tej razstavi in v tej zgodbi. Popri tem bi dodal samo še nekaj. V literaturi, tudi na podlagi, bi lahko rekli, ene močne politične propagande po vojni, proti tistim, ki se niso strinjali z komunističnim režimom v Jugoslaviji. No, na podlagi te propagande je bilo literaturi o prekomorcih v 60-70 letih tudi večkrat brati, možno brati, da sta bila Čok in Rudolf proti temu, da se tile prostovoljci v Afriki potem pridružijo prekomorskim brigadam. V resnici zadeva je drugačna. Britanski dokumenti nam pokažejo, da, to govorimo, se je pričelo konec leta 43 in potem je bila ta kriza leta 44 v Afriki. Britanski dokumenti skratka nam pokažejo, da so tedaj Britanci pritisnili in prisilili v bistvu na Rudolfa in Čoka, da so pričeli miriti tele fante, ki so želeli takoj v prekomorske brigade. So pa se zelo zavirali Britance, ker so jih v bistvu najprej podprli. Pri tem so tudi izgubili veliko podporo tedaj v britanskih krogih, celo po britanskih dokumentih, so jih tudi nameravali celo postaviti kot Čoka, celo da bi aretirali in internirali. Potem tudi tega se ni zgodilo. So pa jima rekli, njemu ni Rudolfu, da bosta verjetno tudi na nek način morala plačati in na točno ceno za tole. Skratka, podpora strani jugoslovanskega bojnega zatarja v vlogi Rudolfa in Čoka za te fante, ki so šli potem v prekomorske brigade, je bila velika. In so s tem tudi ona dva v bistvu pravzaprav riskirala, ko sta podprla tele fante. Čeprav je to pomenilo, da se je njihov načrt, ko sem rekel na začetku, se je s tem njihov načrt v bistvu ukinil, oziroma se je nekako spremenil. To z moje strani. Lepo obima. Ne dodam, da imamo celotno zapuščino profesora Ivana Rudolfa v Muzeju novejše zgodovine Slovenije, pravi dokumentacijo, glavnina, v bistvu korespondenco med Čokom in Rudolfom, potem zelo lepo zbirko fotografij, tudi dokumentarno zelo povednih in tudi nekaj predmetov, med njimi če izpostavim posebno spominsko knjigo, ki jo je profesor Ivan Rudolfu za Božič 42. leta podarilo 300 slovenskih fantov, ki jih je dejansko rešil ujezništva, ujezniškega taborišča, kjer so bili skupaj z ostalimi Italijani. In ti fantje so profesor Ivan Rudolfu posvetili to knjigo. Eden od njih mu je tudi napisal pesem za krostihom profesorju Ivanu Rudolfu. Z nami je gospod Saša Rudolf, sin profesora Ivana Rudolfa in v njegovi zaslugi je celotna zapuščina prišla v Muzej novejše zgodovine Slovenije. Na tem mestu se še enkrat zahvaljujem. Naslednji, torej ta poglavitni prispevek je delo magistre Nate Čipej.
o prekomorskih brigadah in drugih prekomorskih enotah. Če lahko samo, ker si še Borast omenil, torej kako dojemamo prekomorce, v tem zborniku pravzaprav, torej ne govora smo o prekomorcih, ki so bili pripadniki prekomorskih brigad, ki so to imeli v svojem imenu, oziroma enotno, oziroma je v bistvu zgodovinska pripoved, čez čas zajela tudi tiste, ki so se, ki vsaj po imenu ne moremo imenovati prekomorci, torej ki niso bili iz Italije, iz Barja, prepeljani čez Jadransko morje in na Jugoslovansko bojišče. Tako da prosim gospoda Nada za besedo. Hvala lepa, čestitam za praznik, to je le pač še vedno območje, ki praznuje danes. Ne. Ravno tako hvala Ireni, hvala seveda vodstvu parka za to predstavitev, za možnost, da se pokažemo s to knjigo. Jaz bom rekla tako, zgodba preko morcih ni nova in ni edina z to publikacijo. Prinaša pa nekaj, tako kot je kolega rekel, drugačnega pogleda novih ugotovitev ali pa stvari, ki so morda bile prej spregledane. Jaz ne bi začela oziroma naštevala, koliko je bilo prekomorskih brigad, koliko je bilo ljudi v prekomorskih brigad, katere enote so tako dalje. Dovolj pomembno, da artilerija, potem avijacija razvila prav iz enot prekomorcev, ki so postavili temelje kasnejše armade. Jaz bi vam poskusila predstaviti prekomorce skozi eno drugačno zgodbo, namreč zgodovino ali pa zgodbo o prekomorcih ne moremo začeti, tako kot se zgodovili. Konec leta 43, ker je to nemogoče. In ravno problem tega konteksta oziroma začetka zgodovine prekomorcev v letu 43 je pripeljalo v strani oblasti prejšnjih in sedanjih je pripeljalo do tega, da so pravzaprav pripadniki ali pa prekomorci, če jih tako imenujemo, prestali eno zelo težko pot skozi celo zgodovino svobode, če rečemo po drugi svetovni vojni. Ta predzgodba primorskih ministrskih fantov in seveda drugih področji, ki so se vključevali v te enote, se začenja z njihovim 14. letom, ko so dejansko začeli živeti oziroma bili prisiljeni vstopiti v zgodbo, ki ni bila njihova oziroma prezgodaj so upeljali v to zadevo. In za državo, ki je takrat pač bila, so že zgolj samo zato, da so bili postali nevarni element. Jaz bi tukaj rekla, poleg seveda večine prekomorcev, ki so morali oziroma bili obvezni služiti vojaščino v italijanske države kot italijanski državljani, to je pač redna obveznost, je bilo kar nekaj, ki so jih odpeljali v internacijo, konfinacijo in morda o tem, kako so se vključevali v enote oziroma kako so postali prekomorci, zelo nazorno kaže en od plebiscitov, ki je bil izpeljan v enem od teh zavezniških taborišč. Odločitno pred tem moram povedati, ker se vedno govori o tem, da so prekomorci in zaradi tega so bili zaničevani, bili izurjeni, oboroženi, dobro oblečeni, oskrbovani, s polno podporo zaveznikov poslani. Treba je vedeti, da zavezniki v tistem času še niso priznali partizanske vojske. Uradno ni bila priznana kot zavezniška vojska. In zavezniki se do teh primorcev, teh fantov in deklet, ki so se odločali za vstop partizanske enote, niti najmanj niso lepo obnašali in jih podpirali, celo so jih zapirali. In eno teh plebiscitov, ki so ga izpeljali v taborišču, je
pokazal naslednje rezultate, vam bo pokazalo to odločnost in to predzgodovino in zakaj ta postop množičen. 2400, mislim, da je bilo približno 2400 glasovnic je bilo za vstop v partizanske enote. Tri opcije so bile na izbiro, 100 jih je bilo, ki so se izrazile, bi ostali zavezniki, delovali zavezniki in 100 se jih je odločilo, da bi vstopili v takrat še priznano pač kraljevo vojsko. To je pokazatelj te širine, ne? Ali pa če rečem, sam sloves recimo partizanske vojske Alpeta ni bil tako premočan kot ta srčni domač, bi se rekel, so klic domovine, ne? Bi se rekel pri njih. To je zelo lepo opisano v spominih Srečka Vilharja, ko je edine informacije dobival seveda v internaciji od vojakov Italijanov, ki so prihajali domov z fronte, ne, in se pri njih bo zanimal, kaj se dogaja. In so rekli, en od teh vojakov je rekel, da v partizanske note vodi pač neki Tito. Za njega to niti ni bilo tako zelo neko grozno problematično ime, namreč zraven potecu Italije eno nasedje, ki se kliče Tito. Ne. In so celo rekli, da je verjetno domačin tam njihov, ne, da je bil to italijanski general, ki je pa pač prebegnil, ne, in zdaj je bil partizane. Tako da bi se rekel, to je naš človek, ne, nekako tako. Ne. To je bila prva informacija njegova o tem, kdo je pravzaprav Tito in kaj, ne, kako so pač pridobivali te zadeve. Ta zgodba preko morcev je pravzaprav zelo kompleksna. Ne? Če mi govorimo samo o brigadah in enotah, ki so se organizirale, ostanemo v Bariju, ne? Oziroma pač v teh taboriščih, ki so zbirali in se organizirali. In enostavno pozabimo na vso to zgodbo okoli teh preko morcev. Veliko knjig je bilo že izdanih. Večina gradiva je prispeval Albert Klum, za kar smo v arhivu zelo hvaležni. Ampak vse te knjige, vsaka knjiga, to je cela zbirka Novi post, če se spomnite, vsaka knjiga je bila posvečena eni enoti. Ne? Zgodbe, zopet Albert Klum kot avtor, sta bili dve knjigi, vendar nikak tako zajeto širše dogajanje in poudarek dano vsem, kar je pač pripeljalo do te odločitve. To je izjemna zgodba in je pravzaprav greh jo postaviti samo v leto 43 in zapreti samo s tistimi enotami, ki so bile organizirane. Albert Klun je bil pač kot vojak, imel dostop tudi do gradiva zdaj vojaške, pač arhivi v Beogradu, takrat je bilo to pač gradivo vodstva takratne jugoslovanske armade in imel dostop do tega gradiva in velika vrednost tega je, da je ne samo pisal, pač prepisoval to gradivo, pa je to, kar je lahko fotokopiral, kar mu pa niso dovolili, je bil pa fotografiral, ne, in mi to gradivo imamo na fotografija s kranjima. To je veliko bogatstvo in to mislim, da je izjemna zadeva, čeprav ni vse. Ne. V Beogradu je predvidevam še dosti gradiva, ki ga je potrebno pregledati. Ko smo govorili o številčnosti pač preko morcev in o tej dilemi, ali je pač preko morcev 12.000, 22.000, 32.000, celo se nekje omenja, ne, je pravzaprav rezultat tega, da nikoli niso te dejansko vojaške evidence bile pregledane na tak način, da bi se ugotovilo številčno stanje. Eno. Tukaj pa še treba vedeti, da so ljudje prihajali iz eno druga enota, oziroma so recimo pripadniki prve enote, ko je bila pridrvali razformirana, potem postali pripadniki drugih enot, oziroma zopet pristali kot prekomorci. Ostalo so te zadeve preštevali, tako da mi določeno ime lahko najdemo v prvi prekomorski enoti, neki drugi enoti, potem zopet v četrti prekomorski enoti in tako dalje. Ne? Tako da
je brez teh zelo dobrih evidenc pravzaprav zgolj ugibanje. Mi rečemo, da predvidevamo, bi rekla, da je realna neka številka 12 tisoč, govorimo seveda o Slovencih. Tu je treba prešteti vse druge, oziroma pač Slovencih, ja, ne. Tako bom rekla, ne, tu je treba še prešteti istrske Hrvate, tu je treba prešteti Črnogorce, tu je treba prešteti Srbe, tu je treba prešteti celo množico še ljudi, ki so se vključevali in bili del teh enot, tako da natančno ne bi ugibali številčno stanje. Kar je pomembno pri teh poudariti, se je bio enota, boste vredno, če vas bo zanimalo, prebrali v tem zborniku. Kar se meni zdi pomembno poudariti, je ta zgodba po vojni. Prekomorci niso bili enakovredni ostali komorci. Čeprav mi rečemo tako, da Vida Tomšič je prekomorka, ne, pa je zelo visoko prilezla. Ne. Pa stane Bobnar tudi, ne. Ampak, kar je mene osebno presenetno začudilo, Vida Tomšič kot prekomorka, kot zelo visoko politično, na politični poziciji v Jugoslaviji, se nikoli ni zauzela za rešitev statusa prekomorcev. Nikoli. In to je pravzaprav po meni greh, ki ga je odnesla sama. Do vseh, za katere smo ostali danes, ko smo se zbrali tukaj. 65. leta je bila ustanovljena, 20 let po koncu vojne, ustanovljena komisija, ki naj bi rešila status prekomorcev. 68. leta so spremenili zakon, s katerim so spremenili tisti meni datum, dokdaj imajo status, se pravi na 13. oktober 43. ne pa na dan kapitulacije Italije. S 1.1.69 naj bi začel veljati in naj bi s tem popravili krivice za nazaj in prekomorcem uredili status. Kaj so od tega naredili, vam pove naslednji podatek. 75. leta je bila znova imenovana komisija za popravljanje krivic prekomorcev. 82. leta, približujemo se že koncu Jugoslavije, 82. leta še enkrat ustanovljena komisija od, mislim, da preko 6 tisoč vlog so večinoma bile zavrnjene. Toliko o tem, kaj je pravzaprav, kakšen status so imeli te prekomorci v naši državi. Da ne rečem, da Slovenija ni nič boljša, še vedno nima urejen status. In od odprtja te razstave, ki smo delali skupaj, do današnjega dne so že štiri prekomorci, od tega tudi Ciril Kobal, ki je na pričevanjih, so že pokojni. In so odšli brez, da bi priznali status, ki jim dejansko pripada. In to se mi zdi zgodba, ki je tudi naši zgodovinari niso pravzaprav nikoli smatrali za, ne vem, dovolj vredno kot tematiko za resno obravnavo. Ker če mi rečemo, da je veliko knjig znal Klum kot ljubiteljski zgodovinar, pač ljudje, ki so prav pisali to, mislim, da ni še doživelo, da bi ugradno, razen sedaj, ko smo se zbrali, zgodovinari so usedli to tematiko obravnavali kot resno kot del zgodovine Slovencev. Še to, da rečem, da sem večkrat slišala, da to pravzaprav ni bila zgodovina Slovencev, ne pa kot italijanski državljani. Še je za povedati še izreče o prekomorcih in mislim, da ne glede na to, da jih je skoraj z vrstene roke preštet še živih, mislim, da bomo morali na določenih zadeva še tako konkretno zgodovinari znanstveno to, da delati zadeva in nekaj razmeti. Hvala. Hvala lepa. Ja, še se vlečijo tako pogledi. Ne vem, če bi jih primeren trenutek, ampak ko je bila v Ukrajini, zdaj v soboto, v Slava, v čas na vključitvi Primorske, v muzeju smo uspevali fotografije za to. Ni bilo nobene želje, da bi bila kakšna fotografija o prekomorcih zraven. Jaz sem jih nekaj podstaknila, glede na te gumbe, oznake in tako naprej, ki jo znal umestiti. Glede spomina in glede raznih detaljev, njegova strast in informiranost in vse.
znake. Zato tudi pripravil prispevek pregled uniformirnosti osnovne oborožitve prekomorskih brigad, potem enotnih v Sovjetski zvezi pripadnikov slovanskih čet in dva leta osmanske vojske na Bližnjem vzhodu in v Afriki. Prispevek je zelo tudi vizualno lep. Krasne oznake je tudi samski zmerov. Tako da bom rekla tudi ena dodana vrednost tej zgodovini. Pozdravljam še z moje strani, torej zdaj najprej mi je malo nerodno, tako nagovor. Torej ta moj prispevek se ukvarja, se pravi, z najbolj recimo temo lahkotno temo, no, če lahko rečem, se pravi, bolj vizualno podobo zgodovine. Lahko malo bolj na glas. Sploh mi šliš v tač. Se pravi, moj prispevek se ukvarja z bolj vizualno podobo prekomorcev, se pravi, z uniformami, oznakami, deloma tudi z oborožitvijo. Zdaj, jaz ne bi tukaj posebej obravnaval vsake enote, a ne. Mogoče kakšno besedo dve o zadevah, ki pač nisem mogel vključiti v članek, pa se mi mogoče zdel pomembno, namreč opisovanje teh uniform in oznak je zmeram nehvaležno. V vsakem primeru, predvsej bolj, bomo rekli, etabliranih vojskah, kot je bila partizanska vojska. In izpredvam z tega razloga, ker različnih uniform, oznak in podobnega je tukaj ogromno. In praktično ne mogoče vse zavzeti. Torej, zmeram tukaj govorimo o nekem tipičnem, bomo rekli, nekaj tipičnem uniformiranosti, tipičnih oznakah. Naslednje vprašanje, ki se je potem porajalo, je, kaj pravzaprav je tipična uniforma prekomorcev. Kaj je pravzaprav tipičnega pri njih, kar ne srečamo pri partizanih. Torej, če se pravi na začetku usmerim samo na te prekomorske brigade, se pravi na pehotne, tankovske, letalske. Značilnost njih je pravzaprav ne to, da so nosili angleške uniforme, ker to je pravzaprav neke vrste mit. To sem jaz še pravzaprav zdaj opazil, da so, bomo rekli, prekomorci, izključno prekomorci nosili angleške uniforme. To seveda ni res. Posebnost prekomorca je bila, da so bile vse prekomorske enote že v štartu kompletno, se pravi, opremljene z angleškimi, se pravi, britanskimi uniformami. Britanske uniforme so seveda v velikih količinah, sploh od sredi leta 1944 in na začetku leta 1945 pošiljali v Jugoslavijo. In če bi vojna trajala dlje in če bi bile količine zadostne, bi po vsej verjetnosti en velik del se pravi narosljivo vojske Jugoslavije oziroma reči potem jugoslovanske armade, bil pravzaprav oblečen v britanske uniforme, seveda z partizanskimi oznakami. Ampak kljub samo, bom rekel, še zmeram velika večina v britanskih uniformih. Zanimivost tega mogoče, glede tega je zanimivo, da celo obstaja en dokument, ki je bil, mislim, da je znam, februarja 1945, in sicer ga je prav glavni štab Slovenije izdal, ki prav opredeljuje, se pravi, te uniforme partizanov, partizanske vojske v Sloveniji in dejansko je ta britanska uniforma predpisana vse do, se pravi, vključno z nižjimi oficiri, se pravi, vključno do čina kapetana. Seveda, v praksi se to ni nikoli zgodilo, ker enostavno ni bilo teh uniform zadosti. To je pravzaprav bil glavni razlog, drug razlog je seveda, da partizanska uniforma se bila zmeram pravzaprav zelo raznolika, čist zaradi pač okoliščin, pri katerih je ta vojska delovala. Zdaj, v tem svojem članku sem pravzaprav vključil tudi kraljevi gardni bataljon iz razlogov, ki so bili že omenjeni.
Kraljevi gardi bataljon je pravzaprav glede uniformiranja v eni, rekel, v nekem smislu zelo sorodnem partizanskim uniformom. Namreč tako preko morske brigade, kasnejši kot Kraljevi gardi bataljon, so namreč oblekali Britanci in seveda so jim dali svoje britanske uniforme. Tukaj je bila seveda specifika samo pač, da so imeli oznake in videli, pač, da so bile ostale, so bile ukrajinske Jugoslavije. Mogoče še samo na kratko malo o virih in vsem zdaj pravzaprav ta prispevk moj, jaz si ne bi tukaj vrstil prišlih prevelikih zaslug, ker je pravzaprav povzetek stvari, ki so pravzaprav že znane. Jaz sem to samo primeril z pač, fotografijami, ki se nekaj hrani v zelo večje zgodovine. Tukaj je pač nekaj mitov bilo, bom rekel, nezapisanih, ampak krožijo v določenih krogih. Glede obložitve, glede uniformiranja, glede določenih oznak, recimo, ne vem, nošenje ruskih gimnasijork v drugi tankovski brigadi množično in podobne zadeve. Mogoče je to prispevek, ki je, bom rekel, kakšne stvari večkrat revidira oziroma popravlja. Brez dvoma je pa pač tak član bolj neka vrste provokacija, da se spet najde kakšen nov dokument, kakšna nova fotografija, ki bi pravzaprav doprinesla k temu, da se bo o tem še kaj več. Tako, z moje strani.